Dobro jutro. Ura je 8.15 ali mogoče že 16, če sem prepozna. Če me slučajno kdo še ne pozna, sem Hana iz Lidlove Vitalnice. Z mano ste telovadili že prejšnji teden, tako kot z Anžetom. In preden začnemo, dajte povabiti svoje družinske člane. Lahko vzamete sebe otroke pri tej telovadbi, lahko povabite babico podjetka, če živite v skupnem gospodinstvu. Kaj še lahko naredite? Ja, stol si pripravljen. Danes za spremembo ne boste rabili blazine, ampak en tak. Čist navaden stol. Kaj nas čaka? Preden začnemo, vse veste, kolikor zmoremo doma. Ne se pozabiti prijaviti na YouTube kanal od Lidla Slovenije, tako da boste z vsemi vadbami na tekočem, tudi s temi, ki jih danes snemamo. Kaj še rabimo? Noč, kozarček vode, štoparco imam jaz, dobro voljo, to ima vsak pri sebi. In to je to. Začeli bomo z ogrevanjem, 4 minutke, nič težkega. Potem vam razložim naslednje vaje in šibamo naprej. A kar začnemo? A nadar? Evo, štoparca je. Zdaj še ne rabite stolek. Najprej samo krožite z rokami. Zraven korakajte. Če vam je premalo naporno, lahko začnete čist lahkotno teči na mesto. Spet se vrnete na korakanje. Odvisno, koliko srček sodeluje z vami, ko smo da izjutraj. Ok. Nadaljujemo s kroženjem z rameni. Kar daleč nazaj. Lahko še vedno tečemo ali pa korakamo. Ok,
spisku imamo še dihanje noge levo desno. To pomakate stol naprej, da slučajno boste z nogo brcali van, da vas ne bo kaj zabolelo. Se pravi, zdaj ko končamo, čez 15 sekund, imate zadnjo šanso, da povabite še koga zraven, ker potem jaz se razložim vaje in gremo zares. Tako da je bilo to zahetno, ne? Evo, super. Zdaj si naštimam uro za naprej. Takole. Pa tole vrco lahko lepše spravim. Čakaj, vržem ven iz kadra. Vaje, ki sledijo, se bojo dogajale v krogu, se pravi, med posamezno vajo ni odmora. Samo šibar z mano naprej. Sem jih pa tako sestavila zelo lepo, da ne boste imeli večjih težav. Na hitar jih razložim, potem pa gremo brez pauze, vse po enem kosu. Pri prvi vaji potrebujete stol za tega, da se oprete nam. Stisnete prebužene zadnico, se dvignete na prste in spustite dol. To vajo zagotov čisto si poznate, samo najbrž nihče ne dela, pa je super za mečne mišice. Se pravi, s to začnemo. Stopimo mečken širše, se prejmo na stol, čist lahko, vsem tako, da nimate težav z ravnotežjem. Se spustite v poček in dvignete na prste. Poček, dvignete na prste, poček, dvignete na prste. Ok, to do sem je šlo vse v redu. Potem končno navaja, kako bomo sedeli. Sedete lahko mečkim bolj na konc stola, če je dovolj stabilen, drugače raje, kar s celo zadnico. Stisnete trebušne, roke v telo, dvignete rahlo noge v stale in jo stegnete. In to bomo držali 30 sekund. In zamenjamo drugo nogo 30 sekund. Spet ostanemo, če ste mislili, da boste med telovar posedeli, ne bo šlo. Čekajte se vam tako dobro, ne bo lažje. Sledi poček, plus odmik noge na stran, spravi noge na poček, odmik, poček, odmik, poček, odmik. Ponovimo na drugo stran. To je zdaj tak, pohitren posnetek. Na kar se spet usedemo. Zadnja pauza pred najbolj divjim delom. Pa spet dvignete nogo, stegnete, odmaknete, vrnete nazaj. In to ponavljate. Trebušnje vas čas napete, glava lepo podaljša trupa. Skoraj sem si nosu dobila s prstom. Ok, potem isto na drugo nogo. In na koncu sledi še eno vajem, tako tisto bomo pa potem razložila. Kar ostanite z mano za takrat. Takrat bo pa res zabavno. Znači, en požet vode, stol mate. Kar potem nimamo pauze, kar lep čas. 5 minut, 6 minut. Enač, kjer začnimo. Najprej imamo dvig na prste. Stisneš trebušno zadnico in se dviguješ na prste. Imaš lepo odprt, prsni koš, lopatice roko stisnene skupaj, gledaš naravnost naprej, stiskaš zadnico in ne pozabiti dihati. Zdaj, če vam je dolg čas, si lahko še kako glasbo nekje v zadnjem prižgete. Jaz bi jo tudi imela z veseljem, ampak potem bi mene ne bi slišali. Se spomnite, kaj bo naslednja vaja potem, kaj zapiska teh 30 sekund? Ja, stopim široko, poček, dvignem na prste. Poček, dvignem na prste. Še vedno trebušne, ves čas vključene. V zgornji točki stisnem v zadnico. Pogled na ravnost. Ne pustite, da vam prsni koš se zvije navznotar v grbico. Lepo odprt. Gledaš naprej, nadaljuješ s svojim tempom, če ti je moj slučajno prehiter, lahko greš počasneje. Ok, si navaja. Sosedamo, dvignemo nogo in držiš. Tale vajatko, ki zgleda na začetku, enostavno ni, ker v sredesnici imate ves čas napete sprednje stegenske mišice. In če lepo poravnano sedite, boste zraven zelo močno začutili celoten trebušni predel. Glavo lepo podaljško trupa. Meni se je mnogo začela tresti. Mogoče zaradi tega, ki sem včeraj preveč, kot te vaje vada na vas. Super, menjamo nogo, držiš,
prsni koš, bravo, lepo gor. Če vam kar lahko, roke dvignete v zrak in držiš. A, ne pozabiti, naslednjo vajo imamo potem počep plus umik noge. Čez 11 sekund, kar držiš, držiš, držiš. Dihaš, stegneš roke, če pretežko roke spustiš dol. Še mečken, ok? Jaz si odmikam stol zaradi tega, v upanju, da mi vi potem boljše vidite. Stisnene trebušne, pogled lepo usmerjen, naravnost naprej. Če je moj tempo za vas prehud, nič hudka. Počasnite, dvignete nogo. Počasnite, dvignete nogo. Lahko nam nadaljujete lepo z mano. Tudi zdaj bomo zamenjali nogo. Vi lahko imate stol ves čas na eni točki. Jaz ga samo premikam do tega, da so vaje čim bolj optimalno prikazane za vas. Vedno lahko upočasnite. A se spomnite, kaj je naslednjo, ha? Spet sedimo. Ampak delajo trebušne, ne pozabiti. Dvigneš nogo, stegneš. Odmakneš, vrneš nazaj. Odmakneš, vrneš nazaj. Ni treba veliko. Trebušne ves čas aktivne. Tako sem se obrala, da vidite, kaj delam. Vidite, kako se mnoga tresa. Sploh ne imam pod kontrolo več. Pa še le prva serija. Oj, oj. Menjava. Stegneš, odmakneš. Ni treba pretiravati s tem odmikom. Cilj te vaje je, da poskušate še vedno obdržati trup na mestu. Ne delati tega, da boste padali iz stola. Držiš. Če je slučajno pretežka, malo pokrčite nogo. Če je tudi to slučajno pretežko, jo čisto pokrčite. Prav? Ampak gledajte malo potrpeti. Čakajte se malo. To smo zdaj vse naredili. Zdaj pa tista taluškana. Izziv. Se pravi, te smo zadelali na što. Zdaj imamo pa eno tako mehno tekmovanje. In sicer, vaja gre tako, narediš en počep, ampak tako, da se res usedeš na stol, vstaneš in odtečeš en krog. Narediš dva počepa, vstaneš in tečeš en krog. Se pravi, počepe bomo stopnjevali od 1 do 10, ampak za vsakim počepom, se pravi, za vsakim tem boksom počepov, zraven odtečeš še en stol. Tako da jaz predlagam, da si vsak postavi svoj stol in naredimo eno tako mehno tekmovanje. Ali boste vi hitrej, ali bom jaz, ali pa če tekmujete med svojimi družinskimi člani. Znači, to ne bomo štopali, ampak sam na moj 3-4 zdaj začnemo, prav? A ja, pozabila sem reči. 3-4 zdaj. Akcija, počep, staneš, tečeš. Dva počepa. Staneš, tečeš. Tri počepe. 3, tečeš. 4 počepe. 2, 3, 4, tečeš. Ne nas čaka 5. 1, 2, 3, 4, 5, tečeš. Dajte menjati smeri teka, da se vam ne bo zvrtele. 6, 5, 4, 3, 2, 1, tečeš. 7x7 palčkov. 1, 2, 3, 5. Kako vam gre? 6, 7. Na začetku zgleda lahko, ampak tele počepi pa te, ki ste kar naberajo. 4, 5, 6, 7, še ena. 8, 9. Vse veste, za 9 gorami, za 9 vodami. 4, teče 5 rek, 6, 7 jabolk, 8, 9, še zadek. Zadnjih 10 počepov. Skoraj sem stol zgrešil, to bi bilo pa zabavno. 4, 5,
dva, zadnji krog. Mislim, da sem naredila 11. Dobro. Konc prve runde. Setiram uro. Ko vam je šlo, da imate 30 sekund časa, da se nadihate, naredite kozarc. Naredite kozarc, ne, naredite požirke iz kozarca, ker kozarca ne boste delali, razen če ste steklari. In potem vse tole ponovimo. Brez ogrevanja, ogrevanje smo želeli. Se pravi, na hitro, dvig na prste, včep, dvig na prste. Potem imamo set, stegnemo noga in tako naprej. Ok, ste v redu? Nogo kar šibamo. Dvig na prste, stisneš trebušne, pa gremo. Zdaj bo manj govorila, zdaj že veste, kaj vas čaka. Zadnico, to vsi pozadite. Dušne napete. Če narabite stola za oporo, lahko delate brez. Imamo še 6 sekund. Sledi širši počep plus dvig na prste. Stopi širše, stisneš trebušne. Počep, dvigneš. Počep, dvigneš. Imate slučajne težave z ravnotežji. Z ravnotežjem obdržite stol. Če rabite izziv, dajte roke v zrak. Lahko jih prekrižate na prsih. Samo delajte. Ne se švecate. Vsi tisti, ki rečete, bom zdaj pogledal, pa bom delal zvečer, vas bom našla. Držiš 30 sekund. Za vikend ste prav v redu. Super, sem jaz zdaj. Še 10 sekund. Aha, trese se. A se vam tudi kaj tresejo noge? A ne? Mogoče se meni treme. Držimo, držimo, držimo. Stisnjene trebušne. Prv prsni koš. Glava lahko podaviš kot trupa. A se spomnite, kaj nas čaka potem? Počep plus odmik noge. Da vas kar naprej pripravim. Še malo, še malo, še malo. Držiš. Držiš. Stisne na trebušne.